Zdravo. Še zadnji vlog pred predsedniškimi volitvami, ki bodo v nedeljo, oziroma zakaj dvigniti svoj rit iz kavča v nedeljo, iti na volišča ter obkrožiti eno izmed številk na glasovnici. Prvi zato, ker je to naša pravica. Drugi zato, ker imamo odgovornost do družbe, v kateri živimo, da jo sooblikujemo. Zato, ker tukaj lahko izbiramo med več kot le da in ne, kot na šolskem testu, vendar med tem, kar se sklada z našimi vizijami, načeli, vrednotami in tem, kar mi želimo za našo prihodnost. Ker ko se bomo čez 3 leta, recimo, pritoževali na določeno problematiko, no pomislimo, kaj pa bi bilo, če bi mi šli tisto nedeljo na volitve. Ker moramo spoštovati to, za kar so se borili naši predniki. Da lahko danes stojimo tukaj, v demokratični državi, živimo življenje, kot ga živimo, ter da lahko se udeležujemo in aktivno participiramo na volitvah ter v odločitvah naše države. Zato, ker je pomembno, da razmišljamo tudi o tem, v kakšni državi in na kakšnem svetu bodo živeli naši vnuki. In tudi mi sami čez nekaj let. Zato, ker bo naš glas slišan. Zato, ker imamo odgovornost do prihodnosti. Da se odločimo, v kakšni želimo živeti in do tega nas tudi potem pripeljemo. Ker vsi s svojimi dejanji sooblikujemo družbo, v kateri živimo danes, jutri, čez 10 ali pa 20 let. Se vidimo v nedeljo na volitvah in odločite se pametno.